kratek komentar na to, torej stroka pravi, da bodo mostovi torej največ stali za popravilo 5 milijonov, torej kam izgine potem takem razlika 25 milijonov, kajti beseda teče danes o 30 milijonih, koliko jih vi kanite načrtujete torej vložiti v popravilo teh mostov? Danes bomo na vladi predstavili stanje, ki ga je stroka pripravila, torej stanje mostov, kateri so kritični in kateri so normalno prevozni. Ena ocena je, in to drži, številka 30 milijonov dolgoročno, da bi bilo potrebno vložiti v te mostove. Bo pa seveda tle potrebna podrobna analiza od mosta do mosta, koliko je potrebno za rekonstrukcijo kakega mosta in kdaj bi ta rekonstrukcija se že mogla zgoditi. Kdo bo pripravil to analizo in kdaj lahko pričakujemo, torej, da bodo znane končne številke, koliko denarja boste namenili za popravilo teh mostov? Vete, to je zelo strokovno vprašanje. Stroka, ki se ukvarja za cestogradnje, mora tja dati odgovore. Jaz kot odgovorni minister seveda tudi te številke v končni fazi zelo podrobno pogledal, tudi sam, za svojo ekipo na ministrstvo in potrdili bomo tiste številke, za katerim bomo tudi stali. Še kratek komentar na to, torej gospod Ficko, ki odhaja z direkcije za ceste, je te mostove torej prepovedal vožnjo na tonažo, torej prepovedal je nad 30 ton ali nad 20 ton. Tudi to s tem se stroka ne strinja, pravi torej, da bi morala biti omejitev pisana na osno obremenitev in ne na tonažo, ker takšna so pravila tudi v celotni Evropski uniji. Kaj menite o tem? Gospod Ficko je ponudil odstop, ki sem ga spoštoval in tudi sprejel, tako da on pač tle več ni odgovorna oseba in karkoli komentar na to se mi zdi v tem trenutku nekorekten. Nov direktor, nova strokovna ekipa bo pa morala za tem stati, kaj bo za naprej predlagal. Ampak niste odgovorili na vprašanje, torej je za vas to sprejemljivo, torej da v celotni Evropi omejujejo promet na mostovih na osno obremenitev in ne na tonažo, torej je za vas sprejemljivo, da je gospod Ficko ravnal drugače? To je vprašanje za stroko, na to bo mogla stroka dati odgovor in za njim stati. Kdaj torej načrtujete, da bo vajeti prevzel nov direktor direkcije za ceste? Kdaj to? Verjetno ste opazili, da je bilo marsikaj dežoje zdaj v Sloveniji. Ne? Dejstvo pa je, da postopki potekajo, kolikor se informiram voda, se vem voze. Tisto, kar je pa sedaj najbolj pomembno, je pripravila se projektna naloga, ki bo pač nam omogočila, da najdemo začasnega upravitelja. V času, ko bo pa začasno upravljanje, pa še bolj pomembno, mi moramo poiskati nosilca stroškov. Te jame tam niste povzročili ne vi, ni povzročila ne država in bi bilo strašno pačno, če bi mi takoj pristali, da bomo iskali nosilca stroškov pri državi. Iščemo ime, ki bo kompetentno to narediti. Če lahko sam še glede tega finančnega načrta, gospod Šoltes je pač povedal, da zdravstvo nujno potrebuje 70 milijonov za nekako oblažitev tega tehnoloških razmer ta trenutek. Kakšna je vaša ocena? Ja, jaz nimam ocene, jaz imam podatke. Zdravstvo bi ta trenutek, da bi letos izravnano poslovali, rablo 95 milijonov evrov denarja, da pa bi poravnali dolgove dobaviteljem, pa še naslednjih 80, to je namreč dolgov. Kako realno se vam zdi do konca mandata reforma? Reformo se da speljati saj deloma, saj ključne, ključne stvari, samo treba je združiti vse partnerje za mizo in slediti enemu samemu načelu in to je pa načelo javnega interesa. A lahko še enkrat samo vprašanje, bistvo, a se greste pogovarjati tudi v zvezi z zdravstvenim ministrom? Bistvo, ne, mislim, da on sabljen isključno zaradi finančnega načrta, ki bo danes obravnaval na vladi. To pa mislite, da bi bil najbolj primeren? Lejte, kar se tiče finančnega ministra in da nimamo časa, jaz mislim, da je najbolje, da nadaljuje državna sekretarka, Brigita Čokli. Reformo tudi vi vidite problem v razkolu nekako pogledih osnovnih na zdravstvo med državljansko listo pa med SDR, to že nekaj časa? Ne, lejte, reforma zdravstvenega varstva mora biti zasnovana na strokovnih temeljih. Vsi si želimo zdravja državljanov, vsi si želimo stabilnih finančnih virov, vsi si želimo merljivo kakovost in potem je treba to zgolj napisati na papir. So pa različni interesi lobistov v ozadju. Jaz ocenjujem, da politične stranke kot take pač imajo pritiske z te ali one strani. Sam, če se odločimo za javno zdravje, potem je to na primer ena zdravstvena zavarovalnica, potem je to transparentno trošenje denarja, potem so zdravstveni domovi in koncesionarji pod enakimi pogoji, potem to pomeni združevanje zdravstvenih domov, bolnišnic in tako dalje. To se pravi, da se bo ukinilo obvezno zdravstveno zavarovanje? Ne. Da je dopolnilno zdravstveno zavarovanje? Ne, tega nisem rekel, vendar je pa to najcenejša možnost. A lahko se... Se prej rekel, bi lahko upravili zlobil zdravstvo?
Prosim? Na ta način, kot ste zdaj govorili o tem pojenotenju. Jaz mislim, da se določenim lobijem daje prevelik poudarek in da je treba predvsem ukrepiti direktorski lobi. A lahko še samo o ministru, v bistvu, ki smo zamudili na začetku, kaj pravite, kdo bi bil najbolj primeren minister oziroma koga? V tem trenutku, ko ni časa, mislim, da je najbolj primerno, da to nadaljuje državna sekretarka Brigita Čoki. Rabimo operativca, ne nekoga, ki se bo učil 6 mesecev, kaj je potrebno storiti. Se pravi, da bi bila ona najbolj primerna kandidatka? V tem trenutku, da. Do konca tega mandata? Do konca tega mandata. Ja. So pa mi tudi novega zvojaka? Zato malo zamujem, ker moramo obvestiti vlado, da je vse v redu. A res ne gre eno izjavo? Na zakon o dostopu do informacij javnega značaja. Da ne bo jaka. A to je bila gospodin? Gospa ministrica, s kakšnim namenom poprašavate na vlado? Nimam časa, sem rekel.